cicho wam powiem, ten premier za tego witeza pokrep bije iz dobe 16. stoletja i ma letnicu ta okrep 1617. Kako je prišel do tega? On je hodil na veterinarske seminarje na Dunaj in ko je bil prost, je šel v kavarno in je zmeraj dunajske časopise listov in je zmeraj šel gledat oglase, anonce in je slučajno dobil anonco kapeta na dolge plovitve v Dubrovniku, to in to, zbiralec starega orožja, prodaja orožje, ker je tako težko bran. In oče je, ko je bilo že tukaj v Kamniku, je šel iz Kamnika na prvo do Ljubljane in z Brzovcem v Trst, iz Trsta z Ladjo v Dubrovnik in je najdel tega kapitana, ki je že 12 let ležal nepomično v postelji, ker je imel tako zvani deformativni artritis in pride k njemu. Pa prav jaz sem pa veš obraz ščitev na Dunaju, ja sem si ga dal. Kaj pa želite? Prav jaz bi pa nekaj vaših predmetov kupil. Ja, predajam, ker ne morem več samo petijo živeti. In je zagledal tega viteza, pa prav imel je drugo starinsko orožje enkratne vrednosti in dragocenosti in pravi, gospod kapitan, koliko je pa ta, je tale vitez za predet oziroma okrepni? Ja, prav gospod Sandikar, za ta vitez pa vi nimate denar. Pravi, če bi bilo, če bi ta okrep bil popoln, je vreden 10.000 avstrijskih zlatih kron. Oče pa neko igratuj, pa to tri govnarja, pa jaz nimam. Ampak je mogel imeti precej denarja s seboj in pa neko gospoda kapetan. Zdaj pa se lahko nekaj pogovarjala o nižji celi. Ja, več kot polovico pa bo ostal ta vitez pri meni. Ga nadam. No, in je poj bilo že, ne sta prišla do 5000 zlatih krov. Tudi tega gledanja ni mogo. Ampak je rekel, no ne, jaz zdaj vam odkrit povem, jaz imam tukaj 3500 kron, pa imam. Aj, prav, ena, dam ga vam. In je prpelov iz Dubrovnika v Kamnik. Ta vitez je prišel iz Dalmacije. Evo, tako je on nabavljal te stvari. In je dobil, ta prvi dva meseca bil v deželji, v pisarni za veterino deželne vlade Vojvodine Kranjske. Po dveh mesecih je pa že dobil za službo za ukrajnega veterina v Radojci. V Radojci je prišel 1887, je bil tri mesece tam, komaj se je upeljal in iz Radojce so tukaj že predmeti. Jih je že kupil. Po treh mesecih je pa se pojavila goveja kuga v Beli krajini. In je seveda, Dunaj je tako reagiral in je ta mlade veterinarje zdrav sadnikar premeščen v Črnobel. In je moral vjeti v Črnobel rešvet govejo kugo. On je ugotovil, da je ta kuga prišla iz Hrvaške in je dal zapret mejo med Hrvaško pa Kranjsko in je mogel že vse tiste metode
profilakse oziroma likvidacije epidemije je že uporabo in je po toliko mesecih likvidiral govejo kugo. On je bil v Črnoblu do leta 1819, dve let pa nekaj čas. Zdaj je bil pa razpisano mesto za občino v okraj Kamnik za veterinarsko službo in on je naredil prošlo. V Ljubljani so pa bili, takrat je bil krajni glavar, oziroma deželni glavar je bil Winkler, je pa videl, da je ta sadnikar bil dva meseca že tlena v deželni vladi v službi, je pa dobil prošlo iz Črnobla za to mesto v Kamniku. In je iz Kamnik, iz Črnobla bil premeščen v Kamnik in leta 1889, avgusta mesa je prišel. Seveda ni imel nobenega stanovanja in je po parih mesecev je dobil stanovanje pri Travo, to je današnji hiša Lapovo na Šutni in je prvo nadstropje opremo že, takrat je imel že toliko starin, da je dve sobe že opremo, stanovanje opremo z starinskimi predmeti. Takrat je bil pa glavar v Kamniku en doktor Friedrich. Ta je pa sprejemal visoke osebnosti v Kamniku zaradi smodnišnice, ki so rekli Fuchpulver fabrik po avstrijsko, in so prihajali strokovnjaki za smodnik, sem pa, ali so bile trgovske stvari, skratka, prišli so iz Duneja, iz Budapešte, iz Prave, iz Trsta, iz vseh. In je ta glavar sprejemal te ljudi, preto so šli v smodnišnico, poljko je so pa opravili tisto službo, je pa glavar rekel, zdaj vam pa lahko pokažem samo planine, pa lepe okolice, pa prašni karjev Burkhaus. Pravi glavar, gospod Zadigar, jaz pa vem, da imate vi dve sobe opremljene z kvalitetnimi starinami, a bi jaz lahko te osebe, rekel, v Kamniku pa žena kulturna ustanova, ste v privatni lasti, jedan po